Ojla, dragi moji, evo, zdaj imamo pa en video za vas, ki se ga v bistvu skoraj najbolj veselim, ker je to eno najbolj pomembnih vprašanj, ki ga dobivam res vsak dan v inbox. In to je, Špela, povej mi, kako naj se jaz uprem sladkarijam, kako naj se uprem kruhu in tem zadevam, ki vem, da so bolj kalorične goste, ki niso zdrave, ampak jaz jih vsem želim. Ok. Prva zadeva, ki jo morate razumeti, zakaj vi posegate po sladkarijah, oziroma tako je vprašanje, ki mi ga postavite, kako naj se uprem sladkarijam, je napačno vprašanje. Ampak vprašanje, ki bi ga mi v resnici mogli postaviti, je, zakaj si jaz sploh želim sladkarije. In če razumete odgovor na vprašanje, zakaj si vi želite sladkarije, in ga znate pravilno odgovoriti, oziroma če znate pravilno spremeniti hrano, potem želja po sladkarijah pade. Se pravi, rešitev za to, da vi ne boste več jedli sladkarij, ni neka motivacija, nek vudu-budu, neka posebna tehnika meditiranja, kjer boste vi, kjer boste se vi znali upreti sladkarijam, ampak rešitev za vašo težavo je v bistvu to, da začnete jesti prave obroke, ta prava hranila, tista, ki jih telo rabi, in potem avtomatsko telo samo ne bo imelo ne potrebe, ne želje po sladkem. Ok? Se pravi, razumeti morate, a ne? Jaz vedno, ko vprašam stranko, kaj mislite, da je vaš glavni problem, da ne morete shujšati, ali pa da ne morete doseči teh rezultatov, ki si jih želite, ali pa da imate te in te zdravstvene težave, mi stranke vedno rečejo eno stvar. In to je, ja, to je zato, ker pojem preveč sladkarij. Ok, sladkarije niso lih zdrava stvar, ampak moram vam povedati, sladkarije v osnovi niso vaš problem. Sladkarije so vaš simptom. Ok, se razumemo. Se pravi, sladkarije niso krive, da imate vi vse te težave. Sladkarije so samo pika na i temu, kar vi delate narobe v hrani, in zaradi tega, ker delate napake v hrani, si vaše telo želi sladkarije in potem, ko jeste sladkarije, se vaše telo še slabše počuti. In zato vi mislite, da so sladkarije krivec, ampak niso. In zato se tudi vsi poskusi tega, da se vi izognete sladkarijem ali pa da jih črtate ali pa karkoli, klavrno končajo. Ok, zdaj pa poglejmo, kaj morate vi narediti, da bi se vaše telo samo uprlo sladkarijam. In če želite to razumeti, morate razumeti princip delovanja telesa, oziroma morate razumeti, kaj je glavno gorivo za človeško telo. In če to razumete, se boste izognili ne samo potrebi po sladkem, ampak se boste izognili tudi temu, da vam ful paše kruh, pa no, delno se boste temu izognili, pa izogen se boste predvsem prenajedanju, kaj je zelo velik problem dan danes v Instagram družbi in vam tudi povedala, zakaj je prenajedanje velik problem v Instagram družbi. In seveda prenajedanje s sladkarijami, s kruhom, z pašto in s takimi stvarmi. Ne zato, ker je pašta problem, ampak zato, ker vi narobe jeste osnove. Ok, prvo bomo pogledali, kako telo deluje in kako izkorišča hranila, zato da boste razumeli, zakaj pride do tega, da se vi prenajedate in zakaj pride do tega, da imate vi radi sladkarije. Ok. Torej, kot sem povedala že v enem od mojih videov, je sladkor osnovno gorivo za človeka. To pomeni, da vsakič, ko ste vi lačni, vaši možgani pošljajo celotnemu vašemu telesu signal, jej in jaz želim ogljikove hidrate, ker je to moje gorivo. Ok? To je sporočilo možganov. Ampak sporočilo možganov mi ljudje narobe interpretiramo. In interpretiramo ga narobe zato, ker mislimo, da je najbolj zdrav obrok tisti, ki ima vse živo gor. Se pravi, in pol mi pomislimo, ma rabim hidratkov, ma rabim proteinov, ma rabim maščobic in to bo zdaj zdrav obrok. Vsi tako mislimo, ne? Ampak problem se pojavi na tej točki, zaradi tega, ker ko mi zaužijemo kompleksen obrok, sestavljen iz recimo mesa, krompirja, solate, polite z oljem, naleti naše telo na en velik problem. In sicer ta problem je v tem, da beljakovine in maščobe sicer niso zaželeno, primarno zaželeno gorivo našega telesa, ampak imajo tudi pomembno vlogo v našem telesu
in telo se more tudi z njimi ukvarjati. In vam bom razložila, zakaj je to problematično. In sicer recimo, ko vi pojeste, ne vem, krompir, zrezek pa solato, a ne, gre to vse v prebavni trakt, nekako se presnovi in potem te majhna hranila, ki so jih encimi razgradili ali pa bakterije plesne glive, te majhna hranila potem potujejo iz črevesja v vaš krvni obtok do celic in želijo nahraniti celice. Ampak zdaj pridemo do problema, ne? Se pravi, naši možgani so zahtevali ogljikove hidrate oziroma sladkor zato, da bi se potešili, da bi ratali siti, da bi dobili energijo. Ampak problem je v tem, da zdaj celica dobi pred svoje vrata tri hranila. Beljakovine, maščobe in ogljikove hidrate. In možgani so res, da sicer zahtevali ogljikove hidrate, ampak problem je v tem, da maščobe in beljakovine imajo pri celicah prednost. In vam tudi razložila, zakaj. Eden od razlogov je predvsem, zakaj imajo maščobe prednost. Ne? Maščobe so, kot sem že povedala v mojemu enemu preteklemu videu o maščobah, nujno si ga pogledajte, so za telo, če rečemo, da so sladkori za telo mehna drva, so maščobe za telo velikih lodi. To pomeni, če so sladkori direktna energija, se pravi, vržem na ogenj, skuram, dobim energijo, so maščobe za telo rezervno gorivo. Ok, rezervno gorivo, ki ga lahko hrani za hude čase. In problem je v tem, da čeprav si telo v resnici želi mehna drva, hitro gorljiva drva, ko pride na preizkušnjo, da ima na voljo in maščobe in ogljikove hidrate, bo izbral telo najprej maščobe. A zato, ker je telo neumen? Ne. Telo bo najprej izbral maščobe zaradi tega, ker smo bili evolucijsko ljudje narejeni za preživetje. In je tako, če so možgani niso bili narejeni zato, da nas držijo po konc do 120 leta, ampak so bili narejeni zato, da nas peljejo iz dneva v dan, da mi preživimo s pomočjo teh možganov. In zato so možgani nagnjeni k maksimalni učinkovitosti. In problem je v tem, ne, da maščoba ima na isto količino enkrat več kalorij, oziroma več kot enkrat več kalorij kot ogljikovih hidrati. Se pravi, če jeste vi čisto maščobo, se pravi olje, ima 9 gramov, ima 9 kalorij na gram, če jeste čisti cukor, ima 4 kalorije na gram. In iz učinkovitostne perspektive je maščoba torej bolj učinkovit vir kalorij, ker za isto količino mi dobimo enkrat več energije. In zato bojo celice najprej predelovale maščobo, a ne, ker jo bojo hotle dati v zaloge za hude čase, ker pa vemo, da hudi čas in kol ne pridejo, ne, jo bojo hotle dati v zalogo. Zato cukru rečejo, da počaka. Ne. Potem so pa še beljakovine. One imajo tudi prednost pred ogljikovimi hidrati, pa ne zato, ker bi jih telo izkoriščalo za energijo, ker jih v normalnih pogojih razen stradanja ne more in ne želi izkoriščati za energijo, kajti beljakovine so pa cegli. In o tem smo tudi govorili o proteinoholizmu. Beljakovine so cegli in telo beljakovine uporablja za popravilo svojih tkiv, za prenašanje, za aktivnost določenih encimov, nima veze v glavnem, za druge funkcije jih uporablja. Ampak problem je v tem, ne? Se pravi, če malo ponovimo to analogijo s pečjo, s tem bom ful utrujela, se pravi, beljakovine so kakor cegli oziroma kakor stene. A ne? In fora je v tem, da rečemo, da naša peč, ki kuri vsa ta drva, je pa tudi narejena iz ceglov. Ne? In ja, ta naša peč včasih rabi cegle. Ne vem, zaradi česar koli se kakšen cegel kdaj pokvari, ga je treba zamenjati in to je to. Ampak problem je v tem, ne? Vam bom dala eno vprašanje. Če vam jaz peč, ki ima 100 opek, in se na dan pokvarijo samo 3 opeke. Koliko opek na dan bi jaz mogla dobiti do te peči, da bi jih ustrezno zamenjala in da bi peč normalno delovala vsak dan? 3 ali 30? Ja, 3, a ne? Zakaj sem vam postavila tako debilno vprašanje? Ja, zaradi tega, ker večina ljudi misli, da je več boljš in jejo 30 opek na dan. Kar pomeni, da forsirajo beljakovine, še dodajamo jih s praškom, še jaz sem to včas počela. Ja, bedarija, neumnost. V glavnem in je problem v tem, da mi telo obremenimo z vsemi temi beljakovinami, ki jih telo nima kam dati. Telo rabi dve
dva cegolčka, ck, ck, da ugradi in to je to. Nema, dosta. Vse ostalo je za telo breme. In če vi jeste vse skupaj proteinsko hrano, maščobno hrano, glikohidratno hrano, naletite na problem, zaradi tega, ker bo telo najprej se ubadal z maščobami, zato da jih bo predelal in jih bo dal zaloge, zato ker vsak kmet ima rad velik zaloge, a ne, če bo mrzla zima, nikoli se ne ve, ne. Tako da telo deluje na isti princip. In druga stvar je, ukvarjal se bo s proteini, zaradi tega, ker njemu ne morajo kar cegli stati pred pečjo. Ker če bi mu cegli stali pred pečjo, potem vse crkne. A ne? Zaradi tega, ker ne morate niti več drv noter metati. In zato so proteini zelo problematični v presežkih, kar pa večina ljudi je beljakovine v presežkih. A ne? Se pravi, vi vnašate, a ne, te beljakovine, telo se mora z njimi ukvarjati, delati kisline, o čemer sem že govorila, in jih porivati v limfni sistem telesa, obremenjuje ledvica in tako naprej. Cukr pa še zmer čaka. In čaka. In čaka. In čaka. Ampak problem je v tem, ker vaša celica ni dobila tistega sladkorja, ki ga je zahtevala, a ne, možgani dobijo signal, da vi sploh niste jedli ta pravih stvari. Možgani dobijo signal, da nimajo energije. Oziroma dejansko nimajo energije, zaradi tega, ker tam on cukr čaka, a bo kaj zdaj, a bojo mene skurali ali me ne bojo skurali, ne? In problem je v tem, da ko vi jeste tako imenovan uravnotežen obrok, kjer vse živo vržete gor, se v roku ene ure, pol ure po obroku, in to lahko testirate, to se nisem jaz zmislila, in to lahko testirajo tudi diabetiki ali kakorkoli, v roku pol ure, ene ure po mastno, sladko, mislim, po mastnem obroku z ogljikovimi hidrati in maščobami in proteini, se vam bo zgodilo to, da boste vi želeli jesti nekaj sladkega, nekaj slange, neke prigrizke ali kakršne koli take stvari. Zakaj? Zaradi tega, ker zdaj so pa možgani že orang razp, ne, in rečejo, a lahko prosim meni ti daš moje ogljikove hidrate, ker jaz rabim energijo. Ne rabim zaloge, ne rabim proteinov, daj mi energijo. Ampak spet je problem, ko naši možgani zahtevajo energijo, kaj jim vi date? A jim date cukr na žlico? A jim date, ne vem, sadje? A jim date krompir brez vsega? Ne, ponavadi jim date najbolj možen koncentrirane vire energije, tortice, čokoladice, čipse, smokije, ne vem, slane oreščke, nekaj jim date tazga bolj močnega. Ampak veste, kaj je problem? Vsi prigrizki imajo spet isti problem. Maščobe, ogljikove hidrati, beljakovine. In zato v bistvu nekateri ljudje non-stop bi nekaj jedli. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker v bistvu non-stop možgane prcajo, a ne? In nikoli jim ne dajo v bistvu samo tistega, kar so možgani zahtevali. In valjda potem presežete kalorijski vnos. In valjda potem jeste veliko sladkari. In ni narobe nič z vašo psiho, nič z vašim odnosom do očeta ali pa do mame, ampak enostavno ne upoštevate zakonov narave in zakonov biokemije. Zato, če se želite znebiti želje po sladkem, začnete jesti celostno rastlinsko prehrano, ne dodajajte olj, ne dodajajte koncentriranih virov kalorij, ampak jejte preprosto. Sadje, zelenjavo, stročnice, žita, malo oreškov, ker na njih se hitro lahko prenajedete. In to je to. Hvala, ker ste me poslušali. Če imate kakršnakoli vprašanja, če bi radi osebno kaj z mano podiskutirali, naročite se na posvet ali karkoli tazga, pišite spodaj komentarje. Če vam še kaj ni jasen v zvezi s tem, mi napišite kakorkoli. A ja pa še eno stvar bom rekla na tej točki. Jaz sem te stvari vse preverila v praksi in v teoriji. Pogledala in najbolj se to vidi, da te stvari držijo, ko vam jih zdaj govorim, na diabetikih. A ne? Ker njim ne dela dober žleza slinov, ker ne dela jim dober inzulin in pri njih se točen ful dober vidi. Če jejo oreščke, če jejo olja, če jejo meso zraven krompirja ali kaj tazga, je cela štala. In cukr naraste in pol jim stoji povišen v krvi. Zakaj? Zato, ker ne more vstopiti v celico, ker se celice ukvarjajo z drugimi stvarmi. To je to. Lepo se imejte, se slišimo naslednjič.